Dobro, jaz bom zdaj zaključil kmalo, ampak vam povem, bom še, ne morem mimo dejstva, da ste tudi postal praktično predsednik vlade v tem času in vse, kar je. Ne? In veste, kaj imamo mi občutek? Vam bom povedal prav pošteno in se navežem pole tudi na to preiskovalno zadevo. V zadnjih dveh letih, ne, se naš državni proračun, če bi tako rekel, obravnaval praktično kot nek osebni račun Janeza Janše in SDS-a. Tak občutek imamo mi tukaj, državljani vsi. Ne? Razumete? Institucije so politizirane, mediji so pod pritiskom, pravna država je v tej državi skoraj spomin, ne? In se opravičujem, če vam to povem, ampak tu so občutki naši, ki vidimo kot politične osebe. Sicer nismo, ne sedimo na istem kraju, razmišljamo lahko drugače, ampak to so taki občutki, ki mi čutimo. Ne? Mislim, in če bom tako rekel, jaz osebno vam bom povedal tudi tako neodgovorne vlade, ne, se vežem na to. Vse nisem nič, se sam povem zadevo, kako je. Predmet preiskave, prosim. Ja. V tem času pa take, mislim, neodgovorne vlade nismo videli. Zdaj, ne moramo imeti vlade, gospod Janša, ki sponzorira Orban. A me razumete? In sledi interesom Mađarske, ne Slovenije. Tu se dogaja. Ker očitno, ne, je tukaj en velik interes. Jaz vas bi sprašal še milijon reči, ampak vidite, vsakeč pridete na eno uro, pa pol greste mimo. Tukaj je zelo pomembna zadeva, da vemo, mi vsi tukaj v preiskovalki sami, zakaj, kakšen bo namen, kako ste vi sploh dobili take financerje, kakor so mađarska podjetja, kakšen interes so imeli tukaj, ki vemo sami, da interes je bil samo vplivati na medije, da ste prišli tako fazo na to, kar imamo medije danes. Preko 40 medijev obladujete. Spreminjate mentaliteto ljudem preko tega, razumete? In tu se to dogaja. Ne mi kazati samo eno televizijo. Zdaj vidimo tudi, kaj se dogaja z RTV-em in sam veste, da je res tisto, kar jaz govorim v tem trenutku. Ne? Veste, vi ste dobili med julijem 2017 in marcem 2020 je Nova TV dobila ogromne milijone iz Mađarske. Ogromne. Ne? In se človek praša, zakaj, kako, na kakšen način. Kakšen interes so imeli oni pritnutr v ta Novo 24? Jaz bi razumel, da bi v Pop TV investirali, v velike firme, take medijske zadeve, kar je. In na Nova 24, ki brez tega denarja bi crknila že petkrat. Me razumete? In tega ljudje se sprašujejo, ker je bil verjetno, po domnevnih dokazah, kar jih imamo tukaj in kar se je dogajalo, je bil denar kanaliziran na druge zadeve. In je bil tudi okultno financiranje stranke SDS. V kampanji in drugem kraju, pa tudi zdaj v tem času. Jaz vem, da imate vedno tisti logo Belfraje, gor na Nova 24 in vse, kar je treba, ampak tu ne upraviče tistega denarja 108 tisoč ali 107 tisoč, ne vem, sem zgrešil za tisoč, ne, rednega, mesečnega priliva iz Mađarske direktno sem. Me razumete? Tu se človek sprašuje take zadeve. Vse smo vendar v poslu, vse vemo, zakaj se gre. Ne? In veste, kaj je tu največji problem? Ker s temi dokazi, ki jih imamo, je bil mađarski denar porabljen dobesedno, neposredno za volilno kampanjo SDS-a. Tu so ugotovitve, ki bereš tudi na časopisah, reči, kar je treba, tudi neke dokumenti, ki so. In veste, po slovenski zakonodaji, veste sam tudi, da politične stranke ne smejo pridobiti sredstev iz prispevkov iz tujine. Niti okultno, direktno seveda ne. Direktno seveda ne. Po vzvodih. Me razumete, gospod Janša? Vse tu je čista matematika, vse vemo točno, kako to deluje, na kakšen način se tu financira. Ne? In tu jaz imam tak občutek, ne, da vi se obnašate, kukor vaša stranka, praktično nad zakonom, nad vse. Vse tu smo tudi gotovili vnotru parlamentu, vsa ta dve leti, ki ste bili, da niste upoštevali prav zakonu, reči se. Me ne bom govoril o teh, me ne zanima, ampak razumete, tu je vse vezano na ta tip poslovanja stranke, ki zelo boli druge, ki so praktično, ne bom rekel, da smo drugačni, ampak smo pošteni. Tako da, jaz ne vem, upam, edina stvar, ki zdaj upam, da se bo ta 24. aprila stvar spremenila, ker na tak način ta država ne more funkcionirati več naprej. Hvala lepa, gospod Janša, jaz sem zaključil in drugega nima, kaj vas vprašati.